Ej, veš, kaj je najboljši način, da ohraniš mleko sveže? Da ga pustiš v kravi. A zdaj naročila pico brez sira? Nikoli, ne znam si predstavljati, trpim z ljudmi, ja, ki so intolerantni. Ja, natakaj te, prav se jezi na te, ne bom rekel. Enkrat sem naročil pico brez sira, je bil prav tako, ampak to ne bo dobro, veš. To, daš malo rukole, pa je malo tako, to je ful dobro. Pa še vedno pica potem to. Kaj pa, ko danes v mojem krogu ni nobenega, ki je bil intolerantni na... No, ti imaš prav krog. Jaz imam različne, ja, moj geng. Ja, je pa enako, ne je glutena, ja. Zdaj že vem točno, kak pa kaj, ne, od začetka pa sem tudi jaz pa tak, kaj svoj kruh si prinesi, ne. In sem začutila, kaj čutijo ljudje do mene, ko sem vegi, in sem potem si rekla, Tanja, bodi boljša, sprejmi. Prav rekla si, prinesi svoj kruh. Tako, mislim, v glavi. Drugače sem pa rekla, ne, ne, imam jaz to. Mislim, ja, malo dvomim v tvoje prijateljstvo. Na srečo to ni take vrste video, ne? Imam pa pripravljeno šalo ali dve. Na račun koga? Na račun vsega, tega, kar smo rekla zdaj. Okay. Ja, si pripravljen? Ja. Kaj reče avstrijski pek zjutraj svojim strankam? Gluten morgen? Gluten morgen, ampak gluten. A kjer avstrijski pek pa je to? Ta malo od Leibnica naprej, levo, taka mala pekarna. Starejši gospod, prijazen. Hej, moj friend je imel papunco, ki je bila laktozno intolerantna, ne? In jo je pel v Pariz in jo je tam zaprosil, ampak ji ni bilo všeč, se je zdel preveč cheesy. Meni se ne bi zdelo namik, namik, ne? Tin, kak rečemo arabskemu moškemu, ki pije proteine? Ne. Protein shake. Dobra, ne? Dobra, ja. A tako ti piješ? Ja, ja, pa lovim pol. Ej, veš, kaj je najboljši način, da ohraniš mleko sveže? Da ga pustiš v kravi. Si že slišal za novo gluten-free restauracijo na Luni? Ja, super hrana, samo brez atmosfere. Ja. Ja, ja, ja. Atmosfera je kar velik. Ja, tako. Ti ješ ribe? Ne. Ne, ne. Mm. Ampak imaš pa verjetno najljubšo ribo. Ja, kdo pa je nima, ja. A tvoje je verjetno, da si tak človek, da se rade šališ, je verjetno šalamun. Šalamun. To je. Lošoš. Lošoš je to. Ja, ja. Hvala za ta dober prevod. Ne, mislim, hotel sem, ja, sem prav, na, a ne, ti, ki se šališ. Ja, razumem. Hvala za osebno šalo. Moje je poštero. Poštero je to. Jaz sem vedno mislila, da je krap, ampak zdaj bo... zdaj bom glali, da ne, ne mislila. Zdaj, če bi mi da potegnila to črto pod temi šalami, ki smo jih drug drugemu potegni črto. In gotovimo, da... Kaj zdaj? Upam, da so se gledalci kaj zabavali. Ja, jaz tudi. Pri tvojih so se malo. Mislim... Pri mojih še manj se mi zdi, ampak... Ne, mene si ne smijala. Prvo imamo ličnice bolila. Čutim, ja, čutim. Vidim, da se ti... Je. Čeljustce ti je kar boljše izoblikovala. Učme mater za zdaj, ja. Nič, zdaj pa mislim, da je trenutek, da si podelima paradižnik miru. Dobiš nagrado, hvala, ker si odlično si se odrezal. Hvala. Hvala tebi, tako. Veš, da je paradižnik moja najljepša hrana. Res, jaz imam res rada. Še nekaj skupnega, mama. Aaaa.